na koncu vidim problem, na primer, pro mladih, padejo v neke te TikToke, v neke fore, mime, šale, ne vem kaj vse, ki pa sploh nima veze z realnim svetom in s tem, kar se njim v realnosti pač dogaja. In to je pol v bistvu ti, ki si doma, si v enem svojem balončku, živiš v nečem, v nekem coni neki udobja, ampak ko prideš ven, pa tega pač ni, a ne, TikTok ni live, Instagram ni live, Facebook ni live, družbena mreža niso live. Ja, ti pokažeš en delček svojega življenja, ampak prva stvar, na kjero pač vsi pozabljajo, je, da vsak pokaže na družbenih omrežjih samo svoje highlights-e life-a. Mm. In da ne živiš ti dejansko vsak dan tako, pač, kdaj si slabe volje, kdaj jokaš, kdaj se kregaš,